Pozdravljeni! V tokratnem videu si bomo ogledali uporabo vrtilnih tabel v Excelu. Vrtilne tabele uporabljamo za napredno analizo predvsem večje količine podatkov. So izredno uporabno orodje, ki nam omogoča hitro prikazovanje različnih podatkov po različnih dimenzijah. Uporabo vrtilnih tabel si bomo pogledali na namišljenem primeru IT podjetja, ki po naročilu razvija napredne rešitve. Pred nami so podatki o kupcih ter njihovih naročilih. Zanima nas, s katerimi kupci znotraj vsake posamezne dejavnosti ustvarimo največ prometa. Vrtilne tabele ustvarimo tako, da najprej izberemo celoten nabor podatkov v pripravljeni tabeli. To lahko storimo na različne načine. Podatke lahko na primer izberemo ročno, vendar se nam lahko kaj zalomi, kadar imamo v razpredelnici veliko podatkov. Zato bomo uporabili bližnjico Ctrl+A, postavljeni pa moramo biti v katerikoli celici znotraj tabele. Pod zavihkom Insert imamo na levi strani možnost Pivot Table. Prikaže se pojavno okno, kjer lahko izberemo nabor podatkov ter določimo dodatne nastavitve. Ker smo podatke že izbrali, kliknemo na gumb OK. Prikazal se nam bo nov list z ogrodjem in orodji za izdelavo vrtilnih tabel. V ogrodju bo nastajala tabela, ki jo bomo definirali z elementi iz desne strani. V zgornjem delu orodja so nanizani vsi izbrani stolpci iz tabele, v spodnjem delu pa vidimo 4 polja, in sicer filtri, stolpci, vrstice ter vrednosti. Joj, pri vseh superračunalnikih tega sveta! Kje pa je sedaj orodje za izdelavo vrtilnih tabel? Brez panike, stari. Orodje se nam bo ponovno prikazalo tako, da kliknemo v območje znotraj ogrodja. Če tudi to ne deluje, pa ga vklopimo preko zavihka Options ter kliknemo na Field List. V tabeli je vrednost prometa predstavljena skupno vrednostjo naročil. Naše vrednosti so skupna vrednost naročil, zato stolpec oziroma polje skupna vrednost naročil povlečemo v okvirček Values, kamor običajno dodajamo številske podatke oziroma mere. S tem dobimo skupno vrednost vseh naročil, saj se vrednosti v tem okvirčku vedno agregirajo. Nato določimo želen prikaz podatkov. Ker nas zanimajo ustvarjene vrednosti naročil kupcev znotraj posamezne dejavnosti, pod Row Labels povlečemo najprej stolpec oziroma polje Opis dejavnosti, nato še kupci. Hierarhija je pomembna, saj določa skupine ter podskupine prikaza. Ali povlečemo posamezna polja pod Row Labels ali pod Column Labels, je odločitev uporabnika, od katere pa je odvisna končna preglednost podatkov. V razpredelnici se nam pojavijo podatki, ki so sedaj razporejeni po skupinah, tako kot smo jih določili. Najprej opazimo, da podatki niso pravilno oblikovani. Želimo, da so vrednosti prikazane v ustrezni valuti in razvrščene po velikosti od največje do najmanjše. To popravimo tako, da pod Values kliknemo na samo skupna vrednost naročil. Prikazal se nam bo izbirni meni, kjer izberemo možnost Value Field Settings. Prikaže se nam pojavno okno, v katerem lahko izberemo vrsto izračuna podatkov, na zavihku Summarize Values By, na primer vsota, štetje, povprečje in tako dalje, ter način prikaza vrednosti, na zavihku Show Values As. V spodnjem levem kotu kliknemo na gumb Number Format. V pojavnem oknu izberemo kategorijo Currency ter izbiro potrdimo. Sedaj je potrebno kupce razvrstiti v podajočem vrstnem redu, torej od kupca z najvišjo skupno vrednostjo naročil do tistega z najnižjo. To storimo tako, da se postavimo v poljubno celico znotraj stolpca s skupno vrednostjo naročil in pod zavihkom Home v razdelku Editing izberemo opcijo Sort and Filter, ter v spustnem meniju izberemo želeno razvrstitev. Kupci so sedaj ustrezno razvrščeni. Zanima nas še, kakšen je delež skupne vrednosti naročil posameznih kupcev glede na skupno vrednost vseh naročil. V oknu za nastavitve polja vrednosti kliknemo na zavihek Show Values As. Ker nas zanima delež vrednosti glede na celotno vsoto, v spustnem polju izberemo opcijo Percentage of Grand Total, torej relativni delež. Naši podatki so sedaj prikazani natančno tako, kot smo si želeli. Mimogrede, če pritisnemo na tipko F11, lahko podatke, ki so trenutno vidni na zaslonu, prikažemo z dinamičnim grafom. Tako. Danes smo spoznali osnovno uporabo vrtilnih tabel. Naprednejšo uporabo lahko spoznate pri številnih predmetih na smeri poslovna informatika. Najlepša hvala za vašo pozornost.